Pozdravljene, drage gledalke in cenjeni gledalci. Kakor smo obljubili, bomo danes govorili o korenski čakri. Zakaj pravzaprav je pomembna korenska čakra? To bomo danes vprašali našega gosta, Primoža Škoprneta. Pozdravljen, Primož. Dobar dan. Čemu pravzaprav je namenjena korenska čakra? Kakšna je njena vloga? Njena vloga je med zelo pomembnimi v telesu. To je ta čakra, na kateri sedimo. Se pravi na dnu hrbtenice in povezana je z nadledvičnimi žlezami. In nadledvične žleze so tiste žleze, ki so zelo aktivne v stresnem odzivanju. Se pravi, korenska čakra je povezana z stresom, predvsem je povezana z nagonom po samoohranitvi. Nagon po samoohranitvi je temeljni nagon, ki omogoča, da se vsako živo bitje bori za svoj obstoj. Življenje ni vedno ravno prijazno, posebej v divjini, ne? In kdor želi preživeti, mora pokazati eno osnovno življenjsko energijo in življenjsko moč, da se bori za svoje življenje in svoj obstoj. In to je povezano z korensko čakro. Kakšno pa ima vlogo pri človeku, recimo, ko se človek duhovno razvija? No, to je, vsaka čakra deluje na večjih nivojih. En nivo delovanja čakre je na telesnem nivoju in to je povezano z ustreznimi žlezami. Drug nivo delovanja čakre je na osebnem nivoju. Tretji nivo delovanja čakre je na duhovnem nivoju. In to je sedaj odvisno od razvitosti človeka, v kateri fazi razvoja je človek. In ta najvišji duhovni nivo se dokaj pozno razvije pri vseh čakrah. Lahko rečemo, da so pri vseh ljudeh čakre aktivne na telesnem nivoju. Če slučajno niso aktivne na telesnem nivoju, je nekaj narobe in bo človek imel težave z zdravjem. Potem so aktivne lahko deloma ali nekatere čakre na osebnem nivoju in prevajajo določene osebne lastnosti ali osebne kvalitete. Na duhovnem nivoju pa zlepa niso aktivne. Se začenjajo aktivirati šele zelo pozno v človekovi evoluciji in sicer takrat, ko človek sam začenja zavestno hoditi po duhovni poti. Takrat se začenjajo aktivirati tudi njihove globlje skrite kvalitete. In skrite kvalitete korenske čakre se razvijajo, začenjajo prebujati najkasneje. Zato, ker v sebi vsebuje tako zelo potentno energijo, da bi vsakršno prezgodnje prebujanje te energije bi nam naredilo samo težave. Človek ne bi bil sposoben obvladovati te energije. To je tako, kot da bi nam ogenj iz peči ušel v stanovanje. Dokler je v peči, za zaprtimi vrati, opravlja svoje čudovito delo. Greje hišo, peč je lepo topla in temu pravimo telesni metabolizem. Namreč korenska čakra je odgovorna tudi za osnovne življenjske procese, za življenjske energije v telesu. To je povezano z energijami v telesu in na nivoju organizma se to dogaja v celicah, v izgorevanju, aerobnem dihanju celic in to se dogaja v nekih posebnih organelih v celicah, ki jim pravimo mitohondriji. Se pravi, korenska čakra je povezana s temi energijskimi procesi, ki dajo energijo celemu telesu. Vendar ta energija, ki nam omogoča, da živimo, da smo topli, da imamo temperaturo okoli 36-37 stopinj, vse to omogoča korenska čakra. Ampak to je samo delček njene energije. Njena prava moč pa je zelo globoko zavarovana in varno skrita. In ta moč se lahko prebudi šele, ko je človek popolnoma samo obvladan. Dokler ni obvladal svojih čustev, svojih želja, svojih misli,
je boljše, da se ne igra s tem ognjem, kajti če ta ogenj uide iz peči in če človek ne obvlada svojih čustev in misli, toliko manj bo obvladal to energijo. V tej energiji govoriva predvsem v kundaliniju, ne? Da, to je ta energija, ki indijska mistična tradicija pravi kundalini. Beseda pomeni zvit in v prispodobi ponazarjajo to energijo kot kačo, ki je zvita sama vase in zato je relativno pasivna in ne nevarna. Ma po sebi kundalini tako moč, kakor recimo atomska energija. Na srečo atomske energije se ne da z lahkoto prebuditi, sicer bi delali velike težave. Zato, da se prebudi atomska energija, je potrebna posebna tehnologija. In podobno velja za kundalini. Kundalini se zlepa ne da prebuditi, ker je tako varno, spravljen in skrit. Zato ga lahko prebudi samo nekdo, ki je ustrezno duhovno razvit, zelo duhovno razvit. In kot zanimivost, čeprav lahko najdemo tudi knjige raznih indijskih učiteljev ali pa učiteljev iz Zahoda, ki svetuje prebujanje kundalini, dejansko se prebujanje kundalini lotijo tisti ljudje, ki so tik pred razsvetljenjem. To je povsem na koncu duhovnega razvoja. Recimo, če se to da drezamo v to energijo, kaj se lahko zgodi? Kaj se zgodi z električno žico, če po njej teče previsok tok? To je isto. To je isto, pregorela bo. Zato imamo varovalke, da bo najprej pregorela varovalka, da nam ne bo kakšne pomembne in drage aparatura vrgla uničila. Namreč, kaj to pomeni, da bo žica pregorela? Kjerkoli v žici so neke nečistoče ali strukturne anomalije, tam bo prihajalo zaradi visoke napetosti do večje temperature in tam bo žica pregorela. In isto se zgodi, če ta energija kundalini, to je kot visoka napetost, začenja teč po naših živčnih ali pa energijskih poteh po telesa. Če to telo ni zelo čisto, se pravi zelo harmonično, zdravo, psihološko čisto, da so energijske kanali povsem čisti. Tam, kjer so kakršnakoli nečistoče, bo prihajalo do pregrevanja in do poškodb. Te poškodbe, namreč to bodo poškodbe živčnega sistema in če prihaja do poškodb v možganih, ali v hrbtenjači so lahko posledice hude. Torej, odsvetujete vsem, ki bi radi spodbudili kundalini, ki hodijo na razne tečaje za dvigovanje kundalinije, da tega ne naredijo? No, v večini primerov niti ne bodo dvignili kundalini. Lahko se jim bo pa zaradi teh vaj eventualno, čeprav zelo, zelo redko, tudi to zgodilo. V tem primeru bodo zelo verjetno obžalovali, da so to počeli. To je neka misteriozna energija, ki se tekom evolucije naj bi dvignila in se združila z duhovno platjo človeka. Tako da to vsekakor čaka vsakega resnega duhovnega popotnika. Vendar s tem preprosto sploh ni potrebno hiteti. To je zadnja stvar, s katero se je smiselno ukvarjati. Najprej se treba ukvarjati z lastno neočakanostjo. Če nekdo neočakan in ne more tega si vzeti dovolj k srcu, da lahko to pusti, pomeni, da nima enih stvari pri sebi še razčiščenih. In ta neočakanost mu bo delala potem škodo. Ko se bo ta energija lahko res prebudila, če bo dovolj strajen in bo drezal v to, ker je pa bil neočakan, to pomeni, da ni bil miren, zbran, ravnodušen in ni bil pripravljen počakati, ko bo to naravno prišlo do te faze, da se bo pojavila ta potreba. Že to kaže, da v njegovem organizmu, v njegovih energijskih tokovih, v njegovem astralnem, se pravi psihološkem telesu, ni vse še tako prečiščeno, kot naj bi bilo za dvig te energije. Dobro, pa da začneva pri čakri sami. Koliko lističev ima? Ta čakra ima 4 lističe
In ta številka, že v prejšnji oddaji sem omenil, da so ti lističi povezani z določenimi energijskimi potenciali, ki so v sami čakri. Po drugi strani so pa število lističev, na to lahko gledamo kot na neko simboliko. In število 4 je simbolika, ki je povezana z 4 stranmi neba, z simbolom kvadrata in zemlje. Se pravi, to je čakra, ki je tesno povezana z zemljo. Nosi v sebi, kot sva že prej govorila, tudi to temeljno, bazično energijo zemlje, ki pravimo kundalini in ki je spravljena tako, kot so, je magma spravljena v središču zemlje in ne želimo, da pride na dan, ker potem bodo vulkani in potresi. Če pa je noter, pa ohranja tudi določeno temperaturo zemljene površine, zato da nimamo ledene dobe. Se pravi, njene ta števila 4 pri korenski čakri govori o njenih 4 kvalitetah. Ena je sposobnost, da je ta čakra opore in temeljna čakra v telesu. Namreč ta čakra je zaradi tega povezana z vsemi opornimi strukturami. Potem, če samo na kratko naštejem, pa se potem lahko vsem pogovoriva. Druga je njeno sposobna, da energizira, da daje temeljno energijo, to je telesni metabolizem. Se pravi, ti dve kvaliteti sta povezani predvsem s človekom navznoter, potem sta pa 2 kvaliteti, ki sta povezani s človekom navzven. In to je z 2 osnovnima nagonoma. In to je nagon po samoohranitvi, ki je zelo pomemben, in teritorialni nagon. To je pa tudi en od temeljnih nagonov, ki ga opažamo prav tako v živalskem svetu, da vsaka živo bitje, vsak žival se skuša imeti nek teritorij, ki ga poseduje. Zato je korenska čakra povezana tudi z osnovno lastnino, ko pravimo, da posedujem neko ozemlje. Sama beseda posedovati pomeni, kje posedam, kje sedim. In ko sedimo nekje, smo s korensko čakro v stiku s to zemljo, ki jo posedamo. In posestnik je tist, ki nekje poseda. To je njegovo zemlje, ozemlje. To opažamo tudi pri živalih. Živali si tudi določijo teritorij in označujejo teritorij, tako da drugi samci ali pa ne prihajajo tja in si na ta način označijo to je, in sporočajo, to je moje. Se pravi, to je ta osnovni nagon, drug nagon je pa nagon po samoohranitvi, ki pa je prav tako pomemben, nekaj sva že omenila v njem in ki je tesno povezan tudi s stresnimi situacijami. Ali ima korenska čakra tudi kakšno povezavo s kostmi? No, to je pa ta njena prva lastnost, ko sem rekel, da je to čakra, ki je povezana z oporo, na katero se dobesedno naslanjamo. In zaradi tega je povezana tudi pri človeku z opornimi strukturami. To je okostje, skelet. V bistvu, če pa gledamo razvojno pri drugih živih bitjih, je pa povezana tudi z recimo oklepi, okožo, hitenjačo pri žuželkah, se pravi vsemi temi zaščitnimi in opornimi strukturami. Ki so pa pri strunarjih in vretenčarjih je pa ta glavna oporna struktura hrbtenica in okostje. In tako kot je korenska čakra, temeljna čakra, ki nam daje oporo v življenju, s to svojo osnovno življenjsko močjo, se to zrcali tudi v okostju, ki je prav tako temeljna naša oporna struktura, da se ne sesedemo, da nismo zdrizasti. Kako pa korenska čakra vpliva na našo fizično zdravje oziroma zdravje celega telesa? Korenska čakra je povezana tudi s spolno čakro, obe dve sta čakri, neke vrste čakri moči in energije. In zato, če je korenska čakra premalo aktivna, bo imel človek premalo življenjske volje. Lahko bo celo nagnen tudi, recimo, če je ta čakra zablokirana, da zaradi kakršnekoli razlogov se njene energije ne morejo normalno pretakati po življenju, bo verjetno, da bo ta človek nagnen k samomorilnosti. Ali da bo kazal neke vrste brezvoljnost, malodušje in zaradi tega bo lažje zapadel tudi v kakšne druge probleme. Tako da je ta čakra zelo povezana z osnovno življenjsko močjo.
Recimo, lepo jo lahko vidimo pri ljudeh, kako ta čakra je relativno razvita, ki živijo na prostem in ki živijo od fizičnega dela. Tako da so to bolj krepki ljudje, ki izžarevajo neko elementarno moč. In ta elementarna moč je povezana s korensko čakro. Kako pa korensko čakro spodbuditi, da bo delovala, kot ste prej omenil, če ne deluje dobro, če so ljudje nagnjeni k samomoru, kako spodbuditi, da bo bolj delovala, da bo bolj služila za življenje? No, ta, da bi bolj delovala, pomeni, da bo delovala v meri, v kateri je razvita. In v primeru, da so kakorkoli napetosti ali blokade, ne bo mogla delovati. Lahko si pomagamo z raznimi vajami, predvsem recimo, lahko so to imaginativne vaje, čeprav, ker je to zelo elementarna čakra, je za njeno aktivnost najpomembnejše tudi povsem fizična telesna aktivnost, fizično delo, športi, hoja v hribe, vse, kar je povezano z napori, bo pomagalo aktivirati korensko čakro. Aktivirati pač v njeni meri, kolikor je razvita. Lahko si pa pomagamo tudi z imaginativnimi, se pravi domišljijskimi vajami, ampak pravim, ker je to elementarna čakra, boljše fizično se potruditi jo in na ta način osnovno življenjsko moč spraviti pognati svoje telo v pogon. Če se človeku ne da, to ni lahko, se mora kar potruditi, ampak to je način. Omenila sva stres na začetku. Kako v bistvu vplivati na stres? Kako v bistvu korenska čakra vpliva na stres? Kako v bistvu bi lahko zmanjševali stres? No, stres je osnovna življenjska reakcija oziroma reakcija v stresu. Če ne bi imeli stresa, bi bilo to zelo slabo. Pa vendar ga je preveč. Da, ampak preveč je zaradi drugih mehanizmov. Stres je skozi evolucijo razvita sposobnost reagiranja, da v ogrožajočih situacijah. In ogrožajoče so situacije tiste, kjer se bomo poškodovali, kjer bomo ranjeni, bomo hudo krvaveli. In organizem si je izoblikoval način reagiranja, da je to optimalno v takih situacijah. To so stresne situacije za telo. Stres je za telo, če krvavimo. Za telo ni stres, če čakamo pred rdečo lučjo na cesti. To je mi to psihološko doživljamo kot stres. Za telo pa to v osnovi ni stres. In te elementarne stresne situacije, v njih, če ne odreagiramo pravilno, ne bomo preživeli. In to je zato povezano s korensko čakro in z nadledvičnimi žlezami, z adrenalinom, se pravi z visokimi dozami teh stresnih hormonov, ki telo pripravijo za beg ali boj. Da si v hipu dvigne koncentracijo sladkorja v krvi, dobi močno dozo energije, se določena žilja stisnejo, da niso uporabniki preveč, prebava se ustavi, takrat ni potrebna prebava, mora se pa ukrepiti delovanje srca in delovanje skeletnih mišic, da se človek bori ali beži. To je stres in na tako se v stresu reagira. In to je preživetveni nagon. Problem, ki ga danes doživljamo, je, da doživljamo dosti situacij, ki za telo niso ogrožajoče, mi jih pa psihološko doživljamo, da so za nas psihološko ogrožajoče. Za nas je psihološko ogrožajoče, če zamujamo v službo zaradi prometa. Psihološko je ogrožajoče, če gremo na razgovor k nadrejenemu. Ogrožajoče je, če otroci prinesejo slabe ocene, ker se prestrašimo za njih. In mi psihološko to doživljamo kot hudo napetost in se pravi kot nekaj, kar nas zelo ogroža. In s tem sporočamo svojemu telesu tudi. Pazi, to je enaka stresna situacija kot tisto, ko te sablasti tiger preganja in te bo lahko razgrizo. In telo, ker telo ne ve, kaj je resničnost, kaj pa domišljija, ko mi v domišljiji to doživljamo, kako je to ogrožajoče, telo misli, da nas preganja sablasti tiger.
Telo misli, da se bodemo z mamutom. In odreagira enako. In ker sedaj v pradavnini se nismo vsak dan bodili z mamutom. To se je dogajalo enkrat na mesec ali ni vsak dan bil človek žrtev zverine. To je bilo izjemoma ali pa tu in tam. Danes pa doživljamo take stresne situacije, ob katerih naše telo misli, tiger me preganja, spet me tiger preganja. In to je pa prehuda. Biti iz ure v uro pod takimi močnimi adrenalinskimi injekcijami, to pa vpliva zelo slabo na organizem in ga dolgoročno hitro lahko iztroši in posledice so kmalo tukaj. In to so potem posledice so bolezni, ki imajo psihosomatsko stresno ozadje. Kaj pa bi svetovali našim gledalcem, da se jim to ne bi zgodilo? Da jih ne bi vsak dan preganjal. Ja, tigrasti tiger. Sablasti tiger. Sablasti tiger. Ene stvari lahko naredimo sami, da predvidevamo situacije. Skratka, vemo, kdaj se zastoji, gremo prej, da se na določene stvari pripravimo, skratka, uporabljamo svoj razum, da predvidevamo stresne situacije in se na nje pripravljamo. To je gotovo prva stvar. Druga stvar je, da uporabljamo razne metode, s katerimi se psihološko razbremenimo. To so od hobijev, narave, meditacije, skratka tisto nekaj, kar je za nekoga najboljši način za sprostitev. Ni nujno, da bo za vse to meditacija, za tiste, ki je meditacija lahko, jogijske vaje in podobno. Lahen šport, se pravi razbremenjoč šport, neintenziven šport, ki je prav tako za organizem stres. In tukaj si lahko vsakdo nekaj izbere. In to, da si vzame v življenju vsake toliko časa za oddih. Zato naj bi na 6 dni bil 7. dan prost. Na začetku sva omenila o korenski čakri, kako je treba previdno delati z njo. Pa vendar sva v eni od prejšnjih oddaj tudi omenila, da ima vsaka čakra svojo komplementarno čakro oziroma svojo... Da, svoj par, s katerim je energijsko povezan. Uh-huh. S katero čakro je korenska povezana? To je pri človeku, je to čakra na vrhu glave, to je temenska čakra. In tudi to je indikativno, ker je čakra na vrhu glave temenska je najbolj duhovna čakra, ki je najbolj obrnjena v notranji svet, svet duha. Ko je ta čakra dovolj razvita, bo lahko spostavila nadzor nad korensko čakro. In ko bo ta nadzor spostavljen, potem se bo ta energija lahko varno prebujala. Dokler pa ni glavina čakra dovolj razvita, dovolj pa je razvita, ko ima človek za seboj dovolj duhovne kilometrine, to pomeni dela na sebi, meditacije, tudi aktivnega služenja, se pravi aktivnega življenja navzven in je stabilen kot osebnost. Šele takrat je v sebi spostavil neko dovolj fino auro, ki preprečuje, da bi ta energija, ko se bo prebudila, ušla nekam, kamor ni treba. Da bi po določenih živčnih poteh, energijskih poteh, zašla in naredila kjerkoli škodo. Da bo lahko varno vodila. Vendar, kot rečeno, kogar mika delo s kundalini, naj dela s kundalini tako, da skrbi za lastni duhovni razvoj. Kundalini bo potem že poskrbela sama zase. Oziroma njegov notranji duh bo poskrbel za to. Primož, tukaj bova zaključili, kar obširno sva obdelala to korensko čakro. Naslednja čakra pa bo, ki jo bova obdelala, katera? Zelo zanimiva, spolna čakra. Spolna čakra. Da. Vabljeni, dragi gledalci in drage gledalke, k naslednji oddaji, ki bo o spolni čakri. Nasvidenje. Thank you.